Bog blagoslovi Slovenijo, Slovence in Slovenke in vse, ki iščejo resnico. Pred nami je razodetje 13.16.17, znamenje zveri, kdor ga bo vzel, bo izgubil stik s intuicijo, z Bogom, kajti ta čip bo imel močnejši signal od vaših možganov in s tem ste si izgubili svojo dušo. Združeni narodi so sprejeli sklep o biometričnem klasificiranju ljudi oziroma dali bodo ljudem novo identiteto biometrično, na katerem bodo podatki prstni vtisi, zenica, DNK, gor bo bančni račun, zdravstveni račun, zdravstvena številka, EMŠO številka, matična številka, avtomobilsko zavarovanje. Vse bodo dali na ta čip. In to je največje kršenje človekovih pravic v zgodovini znanega človeštva. Prišli bojo z lažjo in naredili bojo nov svetovni red, fašizem, v bistvu satanizem. Zato pozivam vse duhovnike v Sloveniji, da se zavzamejo in povejo vsem, ki hodijo v cerkev, da smo prišli do konca časov in da je razodetje 13.16.17 sedaj pred nami. V Sloveniji se že aktivno izvajajo testni eksperimenti za čipiranje. Pred 3 leti so to začeli NLB, banka, vse naše ljubljenčke, brezstična karta, Kranjska knjižnica ima tudi že 3 leta RFID kartice, Radio Frequency ID, ne vem, zakaj rabiš satelitsko sledenje knjig, tako da naslednji ste na vrsti vi. Jaz se ne bom čipiral, ker mi moja vera to prepoveduje oziroma nasvetuje, da naj tega ne vzamem. Ker imam podatke, kako bo tehnično to vplivalo na naše možgane, te poizkuse je v 60-ih letih delal Jose Delgado na bikih, ko jih je z mikrovalovi nadaljavo ustavljal pred matadorjem zadnji meter. Da bodo ljudje čipirani, je povedal tudi Rockefeller, posebni prijatelj Arona Rusa, ki so ga kasneje našli mrtvega v hotelu. Še veliko vam bom povedal, dokler bom živ. Do sedaj sem preživel 8 atentatov in ni videti konca, da bo mir. In dokler bom živ, bom govoril resnico, kajti samo resnico je vredno govoriti. Dolžnost je govoriti resnico, ne pa veliko. Demokrit. Hvala lepa, Bog vas blagoslovi. Odpustite vsem, vse. In spet se povežite z Bogom. Kajti sedaj živimo v peklu. V Sloveniji, v Ljubljani je sodomija. Na Ljubljanskem gradu je zmaj. Na Mesarskem mostu sta dva hudiča, ki gresta po zaklano meso. Simbolika je tista, ki vam bo povedala, kaj se dogaja na svetu in v Sloveniji. Sveti duh vas bo uvedel v soresnico, kot je povedal Jezus Kristus. Veliko knjig sem prebral, a nisem našel boljšega svetovalca za ta čas kot Jezus Kristus. Ne hodim v Rimokatoliško cerkev, kajti Vatikan je vlačuga, ki sedi na sedmih gričih. Tudi to je že vse dokazano. Bog vam pomaga, Slovenci. Izgubili smo državo, tujci so prišli, blaška magija, črna magija je narejena nad Slovenijo in Slovenijo vodijo Srbi. Izpolnili so svoj načrt, da bomo jedli travo. Jaz sem jo začel letos marca. Vse, kar je Kramberger napovedal, se je uresničilo. Velika Srbija je v polnem teku. Slovenije ni več. Dragi Slovenci,
molite k Bogu, da bomo državo dobili nazaj. Bog živi, Slovence in Slovenke. Srečno in z Bogom.